Slovenska kadetska reprezentanca do 17 let je igrala v Prekmurju kvalifikacijski turnir za Evropsko prvenstvo 2016, ki bo v Azerbajdžanu. Četa Dušana Kosiča je pričakala ekipe Belgije, Turčije in Ferskih otokov, v Lendavi in Bakovcih pa so igrali svoje tri tekme. Prvo tekmo je naša ekipa igrala v četrtek proti reprezentanci Belgije. Van Hojsden je izkoristil napako našega vratarja in Belgijci so kmalo povedli, potem pa veliko boljšo igra naše reprezentance. Dobro igro je z izjemnim evrogolom kronal Adam Gnezda Čerin, ki je poskrbel za izenačenje na 1-1. Ko je že kazalo, da bo izid neodločen, pa je prišlo do nove napake Slovencev. V obrambi je stvoril veliko napako vratar Bičič in žogo je v mrežo pospravil Van Hake in s tem tudi pripeljal Belgiji tri točke. Po porazu na prvi tekmi pa tudi začetek naslednje ni bil dober, proti Turkom nova napaka v naši obrambi in kapetan Turčije Emir je zadel za 0-1. Potem pa ponovno ista zgodba, Slovenija igrala in napadala, do konca tekme bila boljši nasprotnik. V sodniškem podaljšku pa so bili naši tudi nagrajeni, tole je bila že akcija, ko je Žan Celar zadel za 1-1, Turčija je prejela gol in Slovenija je prišla do prve točke na tem turnirju. V zadnjem krogu pa so v Bakovci gostovali Ferski otoki, Slovenija je začela bolje, ampak do gola nekaj časa ni prišla, Luka Kerim pa je zabil tudi edini gol na tekmi, po vratici Čerina je žogo pospravil mrežo in postavil končni zid Slovenija, Ferski otoki 1-0. Belgija, Turčija je bilo neodločeno, brez zmagovalca. Tako je Belgija končala kot prva v skupini, imela je 7 točk, Turčija je bila druga s 5, Slovenija s 4 točkami na 3. mestu, Ferski otoki pa brez točke na zadnjem 4. mestu. 2 mesti direktno v naslednji krog kvalifikacij, 3. pa morda še ohranja Slovenijo pri upanju, ampak Slovenija bo morala počakati na razplet ostalih skupin kvalifikacij, kajti 5 najboljše tretje vršenih moštov izmed 13 skupin gre tudi v naslednji krog kvalifikacij. Rezultat je bil slabši kot igra naše ekipe in misli za konec turnirja strnil tudi selektor Dušan Kosič. Ja, če sem bil na prvi in drugi tekmi ponosen na fante, ker so pokazali karakter in so res dobre dve tekme odigrali, nas je na celem turnirju do cilja, ki smo si ga zadali, to je posvojitev turnirja, ločila neka nezbranost na prvih dveh tekmah, kjer smo res po nekih bi rekel, relativno naivnih napakah dobivali gole, ampak skozi samo igro in pristop fantov smo bili zadovoljni s prvimi dvemi tekmami. Tako da zdaj to tretje mesto nam omogoča še uvrstitev v nadaljni krog, malo bomo mogli počakati na razpored drugih skupin, kako se bojo razvrstili rezultati. Tako da načeloma sem z dvemi tretjinami zelo zadovoljen, pokazali so, da so lahko karakterni, da lahko dober nogomet igrajo in ga tudi smo z obemi reprezentancami, ki sta na kar dobrem nivoju. Tako da to, kar smo pa hoteli na zadnji tekmi pokazati, se nam je pa popolnoma ponesrečali in smo tudi sam odnos do tekme bil zelo slab.